Tako, prav lepo pozdravljeni na novinarski konferenci pred gostoljubnim ljubnim, kot mu radi rečemo. Seveda smo spet v BTC-ju, pomemben, bom rekel, mecen in sponzor ljubnega vseh osmih tekem do sedaj in tudi te devete, ki nas čaka naslednji konec tedna. Z nami je danes gospod Miha Mermal iz podjetja BTC, ki je eden, kot sem rekel, izmed glavnih krivcev za to, da ljubno tako lepo funkcionira in tako dobro in gostoljubno kaže svojo sliko tudi na zven, zato ga kot gostitelja danes vabim k besedi. Prosim. Ja, lepo zdrav še v mojem imenu in v imenu družbe BTC. Kot rečeno, že deveto svetovni pokal v ženskih smučarskih skokih. Že več kot 27 leto podpiramo smučarsko skakalni klub Ljubno. Tako da, kakor je rečeno, smo res en velik podpornik smučarskih skokov, podpornik mestne občine Ljubno. Verjamemo, da bomo tudi letos izpeljali tekmo, ko sem govoril s kolegicami, ki so zdaj na Ljubnem v polni akciji, da soboto zaštartamo. Je vse lepo pripravljeno, ne glede na to, na tele spomladanske temperature. Tako da se že veselimo sobotne tekme in seveda tudi nedeljske. Upamo, da bo tudi veliko maškar, glede na to, da je to pustna sobota in da Ptuj tudi ni tako daleč od Ljubnega, ampak verjamemo, da bomo kvalitetno izpeljali tekmo. Čestitke vsem organizatorjem, prostovoljcem, da so, kako sem omenil, v teh pogojih pripravili skakalnico, da skoki bojo, tekme bojo. Puncem želim res en dober skok, oziroma 4 dobre skoke in da bojo res zablestele na Ljubnem, tako kot so že to večkrat dokazali, da na Ljubnem skočijo do zmagovalnega odra, tako da se tudi veselim dobrih rezultatov, seveda pa tudi želim, da ne bo kakšnih poškodb ali kaj podobnega, tako da vsi ljudno vabljeni na Ljubno in upam, da se tam tudi srečamo, poklepetamo, podružimo in na koncu z dobrimi rezultati tudi poveselimo. Hvala lepa. Hvala lepa. Z nami je tudi predsednik zbora in odbora za smučarske skoke in nordijsko kombinacijo, gospod Ljubo Jasnič. Ljubo, beseda je tvoja. Lep pozdrav najprej vam, novinarkem, novinarjem. Lep pozdrav celotni ekipi in še posebej Urši Bogataj, ki je dan z nami. Kljub temu, da je poškodovana, je stalna članica A reprezentance v ženskih skokih, tako kot je Ljubno v železnem programu skokov za ženske v tekmovanju za svetovni pokal. Se pravi, smo nekako stalnica, eno in drugi, tako kot pravijo deveta tekma, 9 je čarobna številka, jaz mislim, da bojo stvari tekli tako, kot morajo in kot tečejo vedno v Ljubnem, ne samo z gostoljubnostjo, ampak tudi za dobro organizacijo in dobro pripravo skakalnice. Ženski skoki lahko rečemo danes, da so z Ljubnem začeli pridobivati na svoji veljavi. Pravzaprav Ljubno je pokazal, kako se mora organizirati ženska tekma na najvišjem nivoju in organizatorji mimo tega po svetu več niso mogli jeti. Zato gre vsa hvala in zahvala tako občini Ljubno, kot organizacijskemu odboru, kot seveda smučarskemu klubu v Ljubnem in pa seveda BTC-ju, brez katerega pa mi pravzaprav tako veliko žlico takšne tekme ne bi mogli niti zajeti, niti organizirati. In zato vsem skupaj res izredna velika hvala. Kaj ne rečem? Nič vetra, dolge skoke, dobro se počutite, tako kot se vedno. Trener bo pa na koncu povedal, a smo bili uspešni ali nismo. Srečno dekleta in hvala lepa Ljubno in BTC-ju. Hvala lepa. Z nami so seveda tudi predstavniki organizatorja in pa trenutno najbolj pomemben župan v Sloveniji, glede na to, da je to največji mednarodni dogodek, ki se bo zgodil ta konec tedna, gospod Franjo Naroločnik, tako da te vabim krh besedi. Hvala lepa. Nadaljujemo tradicijo naših prednikov. Z velikim ponosom leto že 9. svetovni pokal in res najprej pozdrav vsem tekmovalkam, trenerjem, vsem vam novinarji, vsem, ki nas prejo obiskati v tem vikendu. Mi smo pripravili najbrž spet v redu ambijent. Želimo si seveda priti do popolnosti v vseh detajlih.
lahko rečem, da nam je v prejšnjih letih to kar uspevalo in da smo res prepoznani kot eni najboljših organizatorjev tekom v svetovnem pokalu. Se pravi, naš vložek občine Ljubno in seveda vseh spoštovanih sponzorjev na čelu z BTC-em se nam obrestuje 109. prireditvijo najvišjega nivoja in seveda vsi se bomo potrudili, da to tradicijo nadaljujemo tudi v naslednja leta in da tudi naprej ponašamo ime Ljubnega, ime Slovenije v svet. Hvala lepa in dobrodošli na Ljubnem. Hvala lepa, gospod Župan, z nami pa seveda tudi, bomo rekli, kar Spiritus Agens, Ljubnega, predsednik organizacijskega komiteja, gospod Rajko Pintar, ki nam bo zdaj postregel z najnovejšimi informacijami. Glede na vreme, sicer bolj bi mogli rast zvončke in trobentice na skakalnici, ampak na Ljubnem ste vseeno pripravili vse, da bo tako, kot je treba, kaj ne? V imenu ekipe prostovoljcev, ki šteje preko 200 članov, lepo pozdravljam najprej skakavke, strokovno vodstvo, trenerski štab naše ekipe, pa seveda novinarje in novinarke. Letos bodo na Ljubnem nastopile vse najboljše tekmovalke na svetu, razen Urše Bogataj. Da ne bom ponovil iste napake, kot sem bil lansko leto in mi se prav posebej veselimo, da bo tudi Urša gotovo z nami. Torej, imamo popolno zasedbo, skakalnica je pripravljena, mi smo dovolj snega imeli že pred novim letom, tako da pravzaprav tekma tudi zaradi zelo neugodnih razmer ni bila pravzaprav nikoli ogrožena in niti nismo razmišljali o selitvi v kakšen drug kraj. Torej, ostajamo na ekipni tekmi v soboto, ostajamo posamična tekma v nedeljo. Zagotavljam vam, da bo še naprej to najbolj atraktivna tekma v karavani svetovnega pokala z tudi bogatim programom in kot se je v zadnjih letih pokazalo, da vsi ti silno število navijačev ponese naša dekleta tudi na najvišje stopničke od prvega pa tudi do tretjega mesta. Mi smo prepričani, da bo tako. Torej, tudi za novinarje je zelo dobro poskrbljeno. Postavili smo vse pogoje za uspešno delo, za kvalitetno delo sedme sile. Tako da pravzaprav se celo mogoče malo veselimo, da ne bomo enkrat zmrzovali v dežju, v snegu in v blatu. Ne? Tako malo za šalo povemo, da smo imeli zmeraj v FISI dve veliki označbi in sicer prva, da je to najboljša in najbolj atraktivna tekma, druga, pa tiste pa nismo tako radi slišali vedno, da je pa tudi nekaj blata. Letos ga pa ne bo, ker je vremenska napoved takšna, da bomo tudi blato premagali. Torej, dobrodošle, dekleta, želim vam odlične skoke na naši lepotici, dobrodošli tudi novinarji, pa seveda na koncu zahvala firmi, družbi BTC, za to res, res, res močno podporo, pa tudi Smučarski zvezi za odlično sodelovanje v vseh teh letih in tudi letos. Hvala lepa. Hvala lepa, Rajko. Zdaj pa preden predamo besedo glavnemu trenerju Zoranu Zupančiču, bi vseeno malo se pri Urši ustavili. Urša, kako napreduje rehabilitacija? Predvsem nas najbolj zanima, kdaj se boš spet lahko vrnila na skakalnico. Ja, rehabilitacija zaenkrat poteka v redu, tudi fizioterapeut pa zdravnik sta rekla, da je zaenkrat v redu, tako da jaz upam, da tako ostane oziroma da gre še boljša. Ne? Načeloma traja pol leta, da se to, pač da se športnik lahko vrne nazaj, ampak pač pri skokih traja to še malo dlje, tako da jaz bi bila pač zelo vesela, če lahko jesen že skočem. Super. Mi tudi, boš prišla kaj na Ljubno? Ja, itak spala bom skupaj pač s puncami gor, tako da se že zelo veselim, da sem končen spet nazaj del ekipe. Odlično, super. Samo skakati pa še ne, prosim, prav? Ne. V redu, hvala lepa. Zoran Zupančič, kar nekaj novinarskih konferenc smo že imeli takole pred Ljubnom, pa ne vem, če se spomnim, da bi jih daj imeli 9 na štartu. Smo tako močni? Ja, zdaj najprej
Lep pozdrav in pa hvala vsem predhodnim govornikom za lepe želje za prihajajoči vikend. Mislim, da 9 tekmovalk je že nastopilo na tekmovanju. Je pa res, da se nam to pot pridružijo tudi tekmovalke, ki so že nastopale. Prav prvič pa bo nastopila samo ena na svetovnem pokalu od Jerneja Repin-Zupančič. To je njen premierni nastop, tako da jo za vikend čaka še dodatni program, ki ga bodo pripravile starejše tekmovalke. Predstaviš še od ostali dve, ki jih nismo vajeni? Tudi ste že nastopili. Prva je Markuta Katja in pa Pia Mazi, mislim, da dve sezoni nazaj in pa ena lansko leto. Ja. Kakšna so pa pričakovanja za obe tekmi? Zdaj kot trener najbrž neke cilje za domačo tekmo si si postavil, ker so relativno visoki, glede na to, da je domača tekma svetovnega pokala, tudi na Ljubnem smo vedno bili uspešni. Je kaj treme pred začetkom? Ja, seveda, letos me že kar več tekmovan malo bolj stiska. Pričakujem tudi, da tudi tekmovalke, tuje tekmovalke, ki bodo prišle na Ljubno, ne bodo prav nič prizanesljive in da bodo napadle. Pa vendarle, glede na to, da smo manjši dolžniki v letošnji sezoni, pričakujem od svojih deklet, da bodo napadle še dvakrat toliko in vedno smo si zastavljali visoke cilje, nekje stopničke so tisti naš cilj, zato smo z rezultati nekje okrog deseterice že malce nezadovoljni, se pravi, kar se pristopa tiče, smo dovolj kritični in imamo zelo visoka pričakovanja. Seveda, svojim dekletom želim lepe nastope za vikend in da bo ob tem napadu, dvojnem napadu, verjamem, da poskušajo napasti vsako tekmovanje, vendar v teh željah se veliko krat storijo napake in pa da teh napak bi želim, da bi bilo to pot čim manj. Hvala lepa za enkrat, seveda vam bodo vsi na koncu na voljo za izjave ena na ena. Kar takole gremo po vrsti, Špela, predem te vprašam, koliko avtobusov pride, ker je že tradicija, a ne? Ta domača tekma zate mora predstavljati nek, bom rekel, lahko celo največji izziv v tej sezoni. Zato ti, skakalnica ti ustreza, rada si na Ljubnem, lahko pričakujemo nek presežek od tebe ta konec tedna, kako kaže skoki? Lep pozdrav še v mojem imenu. Hvala organizatorju, da nam je omogočil trening na skakalnici kljub razmeram, ki so. Ja, sigurno, to je glavni cilj sezone, domača tekma. Nimamo večjih tekmovanj v celi sezoni, tako da vse, kar imam, bom pokazala na Ljubnem, kako bo pa vse to skupaj se šlo, bomo pa videli v nedeljo. Obučni podpori navijačev. Ja, moji navijači pridajo na ekipno tekmo, tako da nam bojo pomagali še dvigati ekipni duh in poskrbeti, da bojo najglasnejši. Super, hvala lepa. Ema, čakamo tisto vrnitev Eme Klinec na stopničke, pa si zato čakala do Ljubnega, da boš to tukaj naredila? Lep pozdrav. Ja, če bi bilo tako, bi bilo idealno. V bistvu lani me tle ni bilo, tako da zdaj je to zame spet nekaj novega. Tretjič bom nastopala na Ljubnem. Vsakič, ko sem, mi je šlo dobro. Tako da v bistvu je to res ena velika motivacija. In predvsem mi je bilo všeč, ker smo lahko potrenirali prej v Planici, a potem včeraj še na Ljubnem in nekako so spet neki dobri novi občutki v meni in grem z zagonom naprej. Super, hvala lepa. Nika, kako je bilo na treningu? Lahko pričakujemo dolge skoke, glede na to, da si preizkusila skakalnico? Ja, najprej en lep pozdrav, pa hvala organizatorjem za pač, da so nam lahko omogočili ta trening in v bistvu moram sam povedati, da skoki so
v redu, niso še najboljši, kot jih v bistvu sama želim imeti, itak cilji so visoki. Enostavno se moram samo mečken umiriti, pa pač poskakati tako, kot znam, ker v bistvu skoki niso tako zelo napačni. Hvala lepa. Katra, ti si kakšen poseben cilj postavila za to domačo tekmo, kako tebi kaže s formo? Ja, jaz si želim prikazati take skoke, kakor jih znam, pa da bi še malo nadgradila svoj najboljši rezultat, če bo to šlo pred domačo publiko, ki so vedno v zelo dobri podpori in mi tudi zelo veliko pomeni, da bojo vsi prišli, tako da upam, da bomo res vse lahko pokazali vse te skoke, ker jih znamo. Hvala lepa. Jerneja, ti si zadnjič rekla, da moraš prenesti skoke iz treninga na, na tekmo. Smo zdaj že tam, ko bo to šlo? Ja, upam, da. No. Sicer ta sezona je bila malo slabša do zdaj, ampak zdaj smo skakali na Ljubnem. Skakalnica je dosti specifična, sem jo malo naštudirala. Upam pa, da pač se stavim kak dober skok na tekmi in pa, da bo pač rezultat dober. Super. Še Maja, Maja, kako pa se ti s formo? Nekaj nihanja je pri tebi v tej sezoni, ampak vseeno, Ljubno je pa vedno Ljubno in tam ti tudi domači navijači dajo energijo. Lahko pričakujemo nek preskok na domači tekmi? Lep pozdrav najprej. Ja, na treningu se je pokazalo, da na srečo še znam v redu skočiti, tako da jaz upam, da me bo to domače vzdušje pač pomagalo, da bom prenesla zdaj to tudi na tekmo, kar se pač še ni pokazalo. Super, hvala lepa. Je kakšno vprašanje, ki ga želite zastaviti še pred vsemi? Če temu ni tako, najlepša hvala in vabljeni na Ljubno ta konec tedna, kjer bo zagotovo pestro. A ne, Ljubo? Hvala.